Lepo pozdravljeni, gospa Marijana Kolman. Pozdravljen. Danes bova govorila, pravzaprav predstavila bova prav posebno knjigo. Naslov je Živa knjiga, podnaslov Izvor univerzalne ljubezni. Lep naslov, moram reči. Pa morda uvodoma, kaj pravzaprav je živa knjiga, kdo je avtor in seveda s kakšnim namenom je bilo to delo izdano. No, živa knjiga je resnično živa, tako kot pravi sam naslov. Podnaslov Izvor univerzalne ljubezni je pa zelo pomenski. Avtorica, doktorica Valentina Ramiro iz Novosibirska, iz daljne Sibirije, je dala ta podnaslov z namenom, da s to knjigo ljudem pripelje ljubezen oziroma da jih pripelje k izviru univerzalne ljubezni. Kot zdravnica je namreč ugotovila, da je večina bolezni psihosomatskega izvora in večina ljudi oboli zaradi pomanjkanja ljubezni v svojem življenju. Ljubezen ni nekaj, kar običajno ljudje razumejo kot nek odnos med dvema človekoma. Ljubezen je veliko širši pojem in obenem je to tudi hrana za naše energijsko telo. Mi svoja energijska telesa hranimo z določenimi energijami in energijsko telo, ki ga hranita ljubezen in radost, je pravzaprav tisti zaščitni obroč, ki človeka varuje pred negativnimi zunanjimi vplivi na telo. Avtorica je v svoji dolgoletni zdravniški praksi ugotovila, da je njena ordinacija, nasploh njenih 5 doktoratov, premalo, da bi lahko pomagala vsem ljudem, ki potrebujejo pomoč, predvsem pa, da bi jih učila, kako v svoje življenje pritegniti ljubezen, in zato napisala knjigo. Jaz se spomnim pred 10 leti, ko mi je pripovedovala, kako je knjiga nastala, sem si mislila, to je neka paranormalna sposobnost in nekaj, kar pravzaprav človek težko razume. In resnično, to so stvari, ki se dogajajo na višjih nivojih zavesti in jih je težko razumeti. Tudi ko odpremo knjigo in vidimo, da pravzaprav knjiga ni čitljiva, ne moremo jo brati. Namreč knjiga ni nastala zato, da jo bomo čitali mi, ampak je nastala zato, da bo knjiga čitala nas. Ob stiku s človekovim energijskim poljem se namreč vzpostavi en poseben odnos, posebna povezava z živo knjigo. Lahko bi rekli, da se v človeku aktivirajo tisti senzorji ali antene, ki potem pritegnejo v človekovo energijsko polje energije, situacije, okoliščine, ki popravljajo napake, ki zdravijo, poenostavljeno povedano, ne glede na to, ali gre za zdravljenje telesa ali duše, je zdravljenje zelo tako na kratko formuliran kot popravljanje telesa, tolažba duše in krepitev duha. In to nalogo opravi živa knjiga. Rekli ste že, ne, knjiga je, se ne da brati v takšni obliki, kot branje poznamo, ne, danes, kot je seveda takšno, kot je, ampak sestavljena je iz določenih znakov, vijug, vijugic in tako naprej. Zdaj, kako pravzaprav jo lahko beremo? Kako jo lahko beremo? Rekli ste, da ona bere nas, ampak ne nazadnje, mene bi pa zanimalo, da bi tudi jaz kaj od tega razumel, ne? Zdaj, kaj svetujete, gospa Marijana? Svetujem, da izključite cogito, razum. Ta knjiga deluje najmočneje takrat, ko je človek sposoben izključiti svoje razmišljanje, svoje analiziranje in prepustiti knjigi, da deluje. Namreč ljudje smo razmišljajoča bitja in moramo vse razumeti, vsako stvar moramo popredalčkati, vse moramo poznati in potem ali verjamemo, ali verujemo, kakorkoli, da nekaj deluje. Pri živi knjigi je najbolje,
da to navado izločimo, da prepustimo, ker tako ali tako ne moramo nič razumeti. Pismenke so nečitljive. Pismenke so energijske kode, ki delujejo na način, ki nam je v našem izkustvu nepoznan. Mi, če govorimo o čitanju knjig, sledimo črkam, sprocesiramo to kot sporočilo, naš razum to predela in iz knjige dobimo neko informacijo. Tukaj gre za obraten proces. Knjiga od nas dobi informacijo. Kaj je v nas narobe? So bolani določeni organi, gre za psihične težave, gre za enostavno stiske, težave takšne in drugačne. Knjiga to prepozna. In v stiku s človekom, lahko fizično stikom, lahko z stikom s človekovim energijskim poljem, knjiga začne napake popravljati. Ena izmed tehnik, kako to knjigo beremo, če ostaneva pri tem, je polaganje rok. Jaz običajno veliko pozornost namenjam, da ljudi vzpodbujam ne toliko k meditaciji v tistem klasičnem pomenu besede, ampak k temu, da si na dan vzamejo 15 minut. Zase. Ne glede na to, kaj delajo. Ampak da je to 15 minut, ko je človek lahko sam svoj. Brez telefonov, brez tega, kdo kaj rabi v družini, brez kakršnih koli motenj iz zunanjega sveta, sam. In v tem času naj uporabi živo knjigo. Lahko polaga dlani, pa to počasi. En dan ena stran oziroma leva roka na levo stran, desna na desno stran, naslednji dan naprej. Lahko jo enostavno samo odpre, položi na določen energijski center ali čakro. Vsak človek že ve, kaj ni tako, kot bi mogel biti v telesu. Ali so to bolečine, ki so vezane na določeno področje telesa in potem pač knjigo odprto nekje položi na energijski center, ki se nahaja v predelu, kjer so določene bolezenska dogajanja. Zelo priporočljiv način je pa polaganje žive knjige na solarni pleksus, ko ležimo, ko počivamo, lahko tudi pred spanjem, lahko pa tistih 15 minut, ki si jih vzamemo zase, odprta knjiga na solarni pleksus. Zakaj na solarni pleksus? To je naš center. Tukaj je center volje, center moči. Tukaj skladiščimo energijo, ki jo porabimo za psihofizične aktivnosti. Drugi način, ki je pa sploh nadvse priporočljiv, je pa polaganje žive knjige na predel srca oziroma na srčno čakro. Srčna čakra ne le, da je izvor ljubezni, da je tisti vezni člen med univerzalno ljubeznijo in ljubeznijo do nas samih, ljubeznijo do našega okolja, do naših bližnjih. Srčna čakra je pravzaprav en poseben energijski center, povezan s timusom, ki je seveda odgovoren za tvorbo limfocitov, ki so naši obrambni vojaki, ščitijo telo pred določenimi boleznimi oziroma slabimi vplivi. V tem centru, srčni čakri, je doma ljubezen, radost, ampak tudi strah, jeza, obup in tako dalje. In vsa ta čustva, recimo temu kratko, negativna čustva, se v vsakomur sprožijo kot posledica stresa. Stres je pa na žalost danes, ne samo pri Slovencih, nasploh v svetu, nekaj vsakdanjega.
In veliko govora je o tem, kako odpraviti stres, seveda obstajajo določeni adaptogeni. Jaz sem iz Sibirije pripeljala recimo tri močne adaptogene, leuterokok, živico in mumijo, ki specifično delujejo antistresno, zato ker dvigajo energijski nivo oziroma kot adaptogen delujejo na ta način, da človeku omogočajo, da tudi fizis, torej organizem in biokemični procesi v telesu dobijo neko podporo. Ampak nekaj moramo kljub vsemu narediti tudi sami. En način je živa knjiga na predel srčne čakre. Stres namreč so danes praktično vsi vplivi okolja in vplivi naših misli, ki v človeku vzbujajo neprijetne občutke. In na kratko povedano, so to vse zdravju škodljive stvari. In če se človek ne disciplinira in dnevno popravlja napake, ki jih povzroči stres, slej ko prej pride do vrste težav, bolezni, ne nazadnje. Statistično je dokazano, da 70% pacijentov, ki pride k svojemu zdravniku, toži za bolezenskimi znaki, ki imajo vzrok v stresi oziroma so posledica stresnih okoliščin. Tako da živa knjiga je eden izmed načinov, kako lahko na zelo enostaven, hiter in predvsem sproten način odpravljamo tisto, kar bi sicer nastalo v organizmu kot posledica stresa. Dejali ste, uporabljamo tako, da jo polagamo bodi si na čakre, bodi si na pleksus, bodi si na mesto, kjer ne bi bilo nekaj narobe z nami, ampak na kateri strani pa jo odpremo? Je to zdaj kaj pomembno, ne? Ker knjiga ima kar nekaj strani, ne? Zdaj, a je pomembno, na kateri strani je odprta, ko si jo položimo na se? Jaz svetujem takole. Na začetku je le potrebno prebrati tistih nekaj strani pisanega in razumljivega teksta, ki jih knjiga ima, potem pa nadaljevati od začetka do konca. Prvo branje v navednicah žive knjige priporočam stran za stranjo. Potem, ko pa vsak dan delamo z njo, pa enostavno, kjer se nam odpre, se nam odpre. Ni pomembno. Tako da tukaj je potrebno dopustiti, da deluje nek višji zakon, ki odreja, katera stran je tista, ki nam bo v dani situaciji oziroma okoliščini v pomoč. Pri bolezenskih stanjih se priporoča, da se odprta knjiga daje na mesta, kjer so bolezenska stanja. Recimo konkreten primer glavobol. Knjiga se odpre, seveda v ležečem stanju, se da na predel tretjega očesa oziroma tako, da pokrije obraz. Jaz dobivam veliko pisem od ljudi, ki se zahvaljujejo za to, da je živa knjiga prišla v njihovo življenje. In mogoče bi na tem mestu povedala za en tak zanimiv pojav, ki se dogaja pri ljudeh. Živa knjiga običajno deluje tako, da se človek prijetno počuti. So pa določeni ljudje, pri katerih živa knjiga položena na glavo ali pa živa knjiga blizu glave sproži eno nenavadno napetost ali pa celo bolečino, glavobol v glavi. In zanimivo pri tem je to, da bolečine v glavi najhitreje prepoznamo. Ne? Ampak bolečina v glavi ali pa kakorkoli napetost je vedno posledica neke porušene homeostaze, torej nekaj narobe. In pri večini ljudeh, ki se jim to dogaja, so vzrok amalgamske plombe. Torej, knjiga v primeru, da izzove bolečino kjerkoli na telesu, je obenem tudi en način diagnosticiranja. Pozor, nekaj se dogaja. Ne? In človek usmeri svojo pozornost na dogajanje v tistem predelu telesa in temu primerno seveda ukrepa. Zdaj, jaz priporočam ljudem, da glede na to, da knjiga pomaga tistim,
ki so zdravi, da dosežejo svoje cilje, recimo, in tako naprej. Običajno se zdravi ljudje pri delu z živo knjigo bolj usmerjajo v želje, v namero, v cilje, to, kaj v življenju potrebujejo, želijo in tako naprej. Bolni pa seveda svojo željo za ozdravitev. Pri enih in pri drugih je način uporabe žive knjige enak. Učinek je vedno pozitiven, s tem, da bi upozorila še na nekaj. Živa knjiga deluje po neki višji logiki, ki je pogosto, inteligentno gledano, na višjem nivoju od našega uma. Mi ljudje smo navajeni, da mi, bom po domače povedala, komandiramo želje, molitve, kaj bi mi radi in kaj mi potrebujemo. Pa to ni prav. S tem si omejujemo tisto neskončno možnost našega srečnega življenja, ker vsi smo bili ustvarjeni za to, da bomo srečni in zdravi. Človek se ne sme omejevati s tem, kaj bi rad. In komandirati, jaz pa rabim to. Mogoče rabiš pa kaj drugega. Prepustiti je treba, da se v tvoje življenje pripeljejo stvari, ki so dobre za tebe in za višje dobro. Dejali ste, da je potrebno bodi si za razumevanje, bodi si za uporabo, se znati odklopiti, ne? Si znati umiriti, brez vsakršnih zunanjih dražljajev, torej skoncentriraš se samo nase, na svojo notranjost, ne? Ampak seveda, zato je potrebno kar nekaj vaje, ne? Zato je potrebno nekaj časa, da se človek to navadi, ampak mi lahko kljub temu, da še nismo, če rečem, mentalno povsem pripravljeni, lahko že uporabljamo živo knjigo. Seveda. Sploh ni treba vaje. To je nonsens. Pravijo, ne vem koliko tehnik, vaj je treba usvojiti za meditacijske tehnike, da človek zna iti v nič. Jaz sem se naučila ene zelo preproste modrosti. Najboljše stvari v življenju so najbolj enostavne. In ob takem vprašanju, ne, ali rabiš se učiti, da se boš ti umiril, ne, jaz povem nekaj zanimivega, ker je ljudem najboljša vzpodbuda, da začnejo takoj s tistimi 15 minutami zase. Namreč, znanstveno dokazano je, da energija v človeku v času aktivnosti teče drugače in se razporedi drugače kot v času mirovanja, razmišljanja, kontemplacije, umiritve, meditacije, kakorkoli to imenujeva. Namreč, ko si človek reče, zdaj bom imel pa jaz 15 minut zase in si zagotovi mirno okolje, energija začne teči skozi levo polovico možgan, kjer domujejo radost, sreča, prav domujejo tam. V siceršnjih aktivnostih pa večina energije teče skozi desno polovico možgan, kjer imamo vse tisto, kar je nasprotje od umirjenosti, radosti, ljubezni, tam je aktivnost, tam je odziv, ustrezen odziv na stresne okoliščine in tako dalje. In če človek upošteva to, da tistih 15 minut hrani tisti del možganov, kjer domuje ta sreča in radost, ja, oprostite, si bo pa vzel tistih 15 minut. Knjiga mu bo potem pri tem samo v pomoč. Veste, nekateri si zatikajo tudi listke z željami v knjigo. In potem mi poročajo, da se jim je vse uresničilo. Dobili so službo, spoznali so partnerja, ki jim ustreza. Zanucile so ženske, ki so se prej trudile. Tako da jaz sem vesela, da je avtorica, moja draga prijateljica Valentina Ramiro, napisala to knjigo. Zelo težko je bilo, da je ta knjiga prišla v Slovenijo. Trajal je
Uvoz je trajal, prvi uvoz je trajal 8 mesecev. Najprej se je zadeva ustavila na izhodu iz Rusije, ker so Rusi predvidevali, da knjiga vsebuje neke teroristične tekste. Tako na prvi pogled je marsikje ta pisava podobna arabskim zapisom. In seveda so dali knjigo na analizo, ne glede na to, da doktorico Ramiro poznajo. Potem, ko so Rusi sprostili, se je podobna zgodba ponovila v Frankfurtu, prva vstopna luka iz držav izven Evropske unije, kjer so pa posumeli, da gre za kodne zapise z teroristično vsebino. In znova je šla knjiga, je šla v Stanford na analize, tako da ko so pač znanstveniki ugotovili, da prav nasprotno, ne, knjiga ni nevarna, ampak deluje pozitivno. Tudi povedal mi je eden izmed doktorjev bionuklearne fizike z inštituta v Novosibirsku, ko so delali analizo oziroma preizkuse z tistimi aparati, EKG in tako naprej, vso možno tehnologijo o pretoku energije skozi človekovo telo ob stiku z živo knjigo, so ugotovili nenavaden efekt, da so se pravzaprav vsi, to so tisti delta, alfa, gama in teta, valovi ciklično izmenjavali v možganih in je bil podoben učinek, kot da bi človek izvajal tiste 4 znane, no, tipe meditacij, ne, kjer lahko doseže tisto absolutno nirvano in tako naprej. In v takem stanju, ne, se lahko dogajajo čudeži, kot imenujemo vse tisto, kar ne moremo razumeti. Zato se ljudem, ki imajo živo knjigo, dogajajo ozdravitve, zato prihajajo princi na belem konju, zato smo ljudje bolj srečni, radostni in izpolnjeni. Če imamo v torbici živo knjigo, jaz jo nosim sabo, kamorkoli grem. Tudi, če ne polagam rok in tako jo nimam recimo na energijskem centru, ampak vedno gre pa z mano. Tudi na letaj, tudi na konja, imam jo v enem ovitku in jo nosim sabo. Potem je še konj srečen. Ja. Še to mi povejte, za določene tehnike, ki so tudi seveda uporabne, ne, pa prisotne, je treba biti tudi pripravljen. Torej, v to moraš verjeti, da se bo zgodilo, ne, biti moraš hvaležen, pa še nekaj mislim, da je teh lastnosti oziroma občutkov, ki jih človek ima v sebi. Kako je z živo knjigo? Je tudi to potrebno tukaj? Zelo nakratko bom povedala. Živa knjiga pride vedno v človekovo življenje, ko je čas. Jaz nikoli nisem delala nobene reklame za živo knjigo. Nikoli. Vaša oddaja je namenjena osveščanju, ne reklami. Tudi posnetki, ki so jih naredile z Jasmino Kandorfer, za Klepet ob kavi, so namenjeni temu, da bi bilo ljudem v življenju boljše. Ampak, ko je trenutek, ko je človek sposoben v svojem življenju narediti spremembe, ki jih sprovocira, v navednicah živa knjiga, pride živa knjiga v tvoje življenje. Torej, človek mora biti zahvalen. To so neke osnovne karakteristike, ki bi mogle biti izpostavljene v vsakodnevnem življenju in v odnosu do vsega. Ne do neke žive knjige, ampak živa knjiga po spletu okoliščin, navideznih naključij, priporočil ali kakorkoli, pride v človekovo življenje, ko je čas, ko je človek pripravljen. Seveda pa bi bila lahko ta živa knjiga napisana povsem drugače. Ste se kdaj z avtorico pogovarjali, zakaj pravzaprav taka oblika zapisa? Nenavadno je, ne? Mislim, kako pravzaprav se je ta ideja porodila oziroma je bilo to neko vodeno, poslanstvo? Ja.
Ja, zanimivo vprašanje. Avtorica knjige ni pisala v stanju običajne zavesti, ampak so to pravzaprav resnično na nek način kodirani znaki, ki delujejo kot antene. Jaz sem, ker sem precej raziskovala informacijsko medicino in vplive določenih starih zapisov, predvsem zapisov, ki prihajajo iz vzhoda, sem ugotovila podobnost teh zapisov in avtorica mi je razložila, da je zapise zapisovala dobesedno vodeno. Avtorica je sicer ruski absolutni medij, to pomeni človek z vrhunskimi paranormalnimi sposobnostmi, poleg tega, da je doktorica uradne medicine, ima tudi doktorat iz bionuklearne fizike, je tudi zdraviteljica, medij, pomaga tudi specialnim, pač v določenih specialnih službah, če je potrebno iskati pogrešano osebo ali karkoli. In pisanje žive knjige je bilo pisanje izven kontrole uma. Bom povedala mogoče eno zanimivo podrobnost, ki mi jo je povedala, kako je prišlo do prvega zapisa v tej nečitljivi pisavi. Enemu izmed svojih pacijentov je želela napisati nekaj v kartoteko, ko je pač se pogovarjala z njim in napisati normalno. In je pisala, poslušala, gledala pacijenta, pisala tako kot zdravniki pišejo, itak tako grdo, da se ne da za njimi brat. Ampak potem, ko je ta pacijent šel in je ona želela pospraviti v kartoteko, je ona ugotovila, da je pisala nekaj, kar sama ni znala prebrati. In pisala je to. In potem se je to v tistem letu še nekajkrat ponovilo. Torej, izven kontrole njene zavesti. In ker je slutila, da gre za nekaj posebnega, je pri pacijentih, ki jih je osebno poznala, ki so bili recimo njeni prijatelji, da je lahko ta preizkus pravzaprav speljala, začela pisati na listek, tako kot recept, to, kar je pač bila vodena in jim ta listek dala. In imela je 10 takih pacijentov in pri vseh teh 10 pacijentih so v roku nekaj mesecev zginali popolnoma vsi bolezenski simptomi, bolezni in tako naprej, skratka, bili so popolnoma zdravi. In to je bil potem pravzaprav vzgib, da je napisala knjigo. Ker knjiga ni nastala v enem dnevu ali v eni noči. To so zapisi, ki jih je zbirala, razporejeni so nekako tako tudi po straneh, zato lahko knjiga deluje tako široko. Nekoga pozdravi, nekomu da pa sansko službo. Ne? In vedno ena in ista knjiga deluje drugače na vas, na mene, ker se enostavno prilagodi vašemu življenjskemu programu, mojim napakam, vašim napakam in pač individualno te stvari popravlja in spravlja v red. Hvala lepa, gospa Marijana Kolman. Za tole predstavitev. Jaz upam, da se še kaj vidiva ob kakšni podobni priložnosti. Lepo se imejte v Sibiriji. Hvala lepa. Ko se vrnem, se pa zagotovo vidiva. Če bo kaj novega, pa sporočite. Srečno. Ja, srečno.